Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dragi obiskovalci. Danes praznujemo en poseben jubilej. Pred nič manj kot 90 leti je namreč začel s svojim delovanjem otroški pevski zbor pod vodstvom izjemnega človeka Avgusta Šuligoja. Ta otroški pevski zbor je v svoji 10-letni karieri dosegel vse tisto, kar je sploh mogoče doseči, in še danes, ko pogledamo nazaj, se vse to zdi komaj verjetno. S svojimi nastopi je ta zbor pretresal nabito polne dvorane širom Evrope. Njihovo petje pa je neslo tudi preko oceana. Ob briljantnih izvedbah najzahtevnejših zborovskih kompozicij so svetovni muzikologi samo strmeli. Saj so bile tako težke, da so poprej menili, da so za izvedbo nemogoče. Kdo je bil torej ta otroški pevski zbor? Kakšnih čudežnih metod so se posluževali vodja zbora Avgust Šuligoj in njegovi mali pevci? S svojimi nastopi so gledalce dobesedno začarali in jih pustili odprtih ust in velikih oči. Na današnji proslavi bomo poskušali podkukati pod to skrivnostno tančico v skoraj že mit, ki se ovija okoli zgodbe o delovanju zbora Trboveljski Slavček. Trenutno je v pripravi tudi dokumentarni film o delovanju tega zbora, pa si na začetku oglejmo njegov napovednik. American School of the Air, conducted by Columbia's Department of Education. Today we bring you the fourth in our series of international music broadcasts for the elementary grades. We take you now to Ljubljana, Yugoslavia. Radio Ljubljana in Beograd. Pričel se bo prenos pevskega koncerta iz Ljubljane za ameriški šolski radio družbe Columbia Broadcasting System, New York. Program obsega naslednje pesmi. Adamičev venček slovenskih narodnih, Tajčevičeve pjesme Dodolske, Mokrančevo pesem Na ranilu in Adamičevo pesem Sestrica. Socialnih razlik, mesto, kjer so se rojevali, odraščali obedi in pomankani rudarski otroci. Živeli so v ozki, med hribe stisnjeni sajasti dolini, v katero so skozi črn dim in prah le redko kdaj posijali sončni žarki. Stanovali so v rudarskih kolonijah na nekdani glažuti, Dobrni, Žabi vasi, Polaju, Posetju, Tereziji in drugod. V pustih sivih hišah in barakah, kjer se je ponekod v enem prostoru stiskalo več družin z otroki. Globoko pod zemljo pa so njihovi očetje v temnih, smrtonosnih rovih kopali črno rudo, premog, ki jim je dajal vsakdani kruh.
Tuljenje siren, brnenje strojev, šum in ropot, vse to je bilo vsakdanja glasba v Trboveljski dolini. Zgarani, spiti obrazi izmučenih in sestradanih knapov, njihovih žena in otrok, so bili živa slika trpljenja in bede. Letom velikih socialnih bojev v revirjih, katerih valovi so pljuskali čez vso slovensko zemljo, so sledila leta velike preizkušnje. Nad dolino, ki je bila nekoč dolina najbolj razgibanega vedrega življenja, je zavel veter tišine in smrti. Nekaj tisoče delovnih fantov in mož je prišlo ob kruh. Tisoč žena in otrok so ostali lačni na cesti. A nad obzorjem se kar ne mara in ne mara zdramiti nobeno znamenje, da bo čas bede in ponižanja kaj kmalu prešel. Najbrž ni bilo prazno naključje, da so se prav v teh težkih dneh rodili trboveljski slavčki. Prišli so, da iz najčistejših grl zapojo vsemu svetu veliko tožbo trboveljskega gorja. In vendar je bilo ob krutem življenju v tej črni dolini tudi nekaj svetlega. Zablestelo je v temi in v srcih, prihajalo je iz čistih in raskavih grl. To je bila pesem starih in mladih, ki je tiho vzvalovila v večerni mrak in splavala nad sivimi hišami. Družila je srca teh revnih ljudi, jim lajšala težko življenje, ter ulivala upanje na boljše in lepše dni, ki morajo priti tudi zanje. Ko se je Avgust Šuligoj v novem kraju dodobra razgledal in je dojel socialno stisko rudarskih in delavskih družin, se je najprej posvetil proučevanju tamkajšnjih razmer in se temeljito seznanil z njihovim vsakdanjim življenjem. Vsak dan je gledal v razredu blede, shujšane obraze otrok in razmišljal, kako bi jim lahko pomagal. Že kmalu je ugotovil njihovo glasbeno nadarjenost in odlične glasove. Ob tem se mu je utrnila misel, da bi lahko ustanovil pevski zbor rudarskih otrok. A ne čisto običajnega, ki bi prepeval samo na proslavah v domačem kraju, temveč kvaliteten zbor, ki bi lahko nastopal tudi zunaj Trbovelj, na večjih koncertnih odrih. Njegov cilj je bil plemenit, posvetiti vse sile tej ubogi mladini, stopiti z njimi pred občinstvo ter jim dati možnost, da preizkusijo svoje sposobnosti ter se zavedo, da imajo tudi oni pravico do svetlobe nekega kulturnega življenja. V jeseni 1927 je povabil deklice in dečke v starosti od 9. do 14. leta k sodelovanju v pevskem zboru. Prijavilo se jih je več kot preveč. Preizkusil je njihove glasove in izbral najboljše.
Zaradi njegovega prisrčnega pristopa in prijetnega načina dela so otroci zauzeto sledili njegovim prizadevanjem in redno prihajali k pevskim vajam. Pridno so vadili pesmi, ki jih do takrat še niso slišali. Čez pol leta, 11. marca leta 1928, so se že predstavili Trboveljčanom na prvem nastopu. Občinstvo je bilo navdušeno. Žal pa Šuligoj ni mogel več nadaljevati s tem delom, kajti trboveljski oblastniki so odkrili, da raziskuje socialne razmere, v katerih je životarila rudarska mladina. Svoje ugotovitve je namreč objavil v pedagoškem glasilu, kar pa je bilo za oblastnike že preveč. Trboveljska občina pa je Šuligoju s pismeno odločbo prepovedala nadaljnje poučevanje. Zaradi teh okoliščin je bil Šuligoj prisiljen za daljši čas prekiniti s pevskimi vajami. Bolelo ga je, da takšno ravnanje, toda v sebi je bil trdno prepričan, da bo ponovno ustanovil mladinski zbor, ki bo s pesmijo sporočal ljudem, v kako težkih razmerah živijo. V tem času se je še bolj posvetil podrobnemu študiju trboveljskega otroka in spoznal njegovo razgibanost ter fizične zmogljivosti. Če je hotel ustanoviti kvaliteten zbor rudarskih otrok in ga popeljati v svet, je moral biti tudi sam temeljito pripravljen. Zdaj ga je iz Trbovelj gnala želja po še temeljitejšem znanju o mladinskem zborovskem petju. Pot ga je vodila na Dunaj in Prago, da bi tudi tam spoznal metode in način dela z mladinskimi pevskimi zbori, ki so jih takrat uvrščali med najboljše. To sta bila zbora Wiener Sängerknaben in Praška Bakulova družina. Ko se je po temeljitem študiju vrnil domov, je v letu 1930 ponovno sestavil zbor na osnovni šoli Trbovlje vode. Zbral je okrog 100 učencev in jim razložil, da želi ustanoviti pevski zbor. Kdor misli redno prihajati k pevskim vajam, naj ostane, kdor pa ne misli resno in bi prihajal k pevskim vajam le, kadar bi se mu zljubilo, lahko odide. Pa ni nihče odšel. In tako je začel delovati mladinski pevski zbor osnovne šole Trbovlje vode z visoko zastavljenim umetniškim in socialnim ciljem. Do podrobnosti izdelan načrt in zagnanost pri delu, tako pevcev kot dirigenta, sta že kmalu rodila prve uspehe. 1. decembra leta 1930 se je zbor predstavil v Trbovljah z nekaj pesmicami. 14. maja leta 1931 pa že s celovečernim programom. Na sporedu so imeli 12 mladinskih pesmi raznih skladateljev, največ je bilo Adamičevih pesmi. V času do konca Prve svetovne vojne Slovenci niso imeli umetne pevske literature, tistih pravih otroških pesmi, ki jih otrok razume in jih rad poje. Tedanji skladatelji so bili verjetno prepričani, da je za otroke vse dobro in da je prav vse eno, kaj in kako pišejo zanje. Pa ni tako. Prvi, ki je to spoznal, je bil prav Srečko Kumar. Svoje pevce je usmerjal in vzgajal v prihodnje zborovodje, toda spoznal je, da samo vzgoja in sposobnost zborovodi ne bo sta dovolj in da bodo potrebovali tudi primerno pevsko literaturo. Povezal se je s pomembnimi slovenskimi skladatelji in jih vzpodbudil k ustvarjanju novih zborovskih del. Skladatelji so se odzvali in njihova dela je profesor Kumar zbral in uredil v zbirki otroške pesmi. Iz te zbirke, ki je bila prva znanilka sodobne mladinske zborovske pesmi in jo je Šuligoj pretihotapil v Jugoslavijo, je dopolnjeval program za svoj zbor. Ob pripravah na ljubljanski koncert pa je Šuligoj kmalu ugotovil, da so tudi te pesmi premalo. Potreboval je še drugačne skladbe, ker je čutil, da samo z otroškimi pesmicami ne bo zadovoljil rudarskih otrok. Kakor je Srečko Kumar pred 10 leti naprosil skladatelje za ustvarjanje novih skladb, tako je tudi Šuligoj navezal stike s tedanjimi naprednimi pesniki ter skladatelji.
Razložil jim je, da potrebuje za svoj zbor pesmi, ki bodo javnosti razkrile tedanje razmere v Trbovljah. Svetoval jim je, kako naj pišejo, glede na otrokove sposobnosti, dojemanje in njihove zmogljivosti. Med drugim je iskal tudi himno za svoj zbor. Srečal se je z učiteljem Vladom Klemenčičem, rojenim v bližini Idrije, ki je poznal delavsko okolje. Povedal mu je, kaj želi imeti, nekaj takega kot krik delavskih otrok, ki bi močno učinkoval tudi na občinstvo. V 24 urah je imel v rokah njegovo pesem rudarskih otrok. Mi smo pa od tam doma, kjer se sonce ne smehlja, kjer ni tratice nobene, kjer ni šumice zelene. Tam pri nas je črni dim, črna fabrika pod njim, a pod fabriko so rovi, črni v njih noči in dnovi. Oče naš je pod zemljo, tam mu duša in telo, v bridkih kapljah krvavita, dan na dan za nas trpita. Čez 2 ali 3 dni je bila uglasbena. Z besedami Emila Adamiča. Včerajšnji koncert, ki ga je priredil Trboveljski pevski zbor pod vodstvom Avgusta Šuligoja v nabito polni unionski dvorani, je bil za vse poslušalce prava senzacija. Koncerta so se udeležili tudi naši najvišji predstavniki in dostojanstveniki. Mali pevci so že po enem letu intenzivnega dela dosegali tako popolnost, da jim pri nas noben zbor ne seže niti do gležnjev. Med poslušalci je vršalo polno odobravanja, vzklikanja, ploskanja, zahteve po ponavljanju pesmi, občudovanja, radosti in izredne zadovoljnosti. Vsa dvorana je bila en sam radosten vzklik, en sam gromki plosk, eno samo iskreno priznanje. Mladi pevci so bili po ljubljanskem koncertu presrečni, ker je občinstvo tako navdušeno sprejelo njihovo petje. Najbrž si ne moremo predstavljati in razumeti občutkov sreče in čudenja teh skromnih otrok, ki niso bili vajeni takšnih ovacij in priznanja za svoje petje, niti velike in lepe koncertne dvorane, kjer so nastopili, in še manj mesta z visokimi palačami. Česa tako lepega še niso videli, kajti v Trbovljah je bilo vse tako majhno in skromno, tako stisnjeno, kot je dolina sama. Tedaj so prvič nastopili pred ljubljansko publiko. S svojim petjem so osvojili njihova srca, kar so dokazovali nenehni viharni aplauzi.
Kaj je mogoče, da jim naše petje tako ugaja? Bože res, saj drugače ne bi ponavljali pesmi za pesmijo. Videli so navdušene in zadovoljne obraze poslušalcev, ki kar niso mogli verjeti, da zmorejo mali rudarski otroci svojimi glasovi pričarati toliko pevske lepote. Kmalu po ljubljanskem koncertu je Šuligoj začel sprejemati vabila na gostovanja svojega zbora, najprej iz Celja in Maribora. Nastop je bil v obeh krajih zelo dobro sprejet. Zborovi uspehi so že odmevali tudi zunaj slovenskega kulturnega prostora. Spomladi leta 1932 je bil zbor povabljen v Beograd, kjer je priredil dva koncerta. Prvi utrinek iz Narodnega gledališča, kjer so na popoldanski matineji peli po posebnem povabilu kraljice Marije. Vrelo in šumelo je kot v panju. Točno ob 16:15 je nastala popolna tišina. Le tu in tam se je slišal šepet, kraljica prihaja. In res je v kraljevsko ložo prvi vstopil prestolonaslednik Peter, za njim pa kraljica Marija s princema Tomislavom in Andrejem s spremstvom. Ovacije visokim gostom so prekipele do viška. Na odru pa so stali mladi pevci v skromnih oblekcah. Njeno veličanstvo kraljica Marija je z zanimanjem sledila vsaki pesmi. Tovariš Šuligoj dirigira homogenim, do skrajnosti discipliniranim pevcem. Neskončni aplauzi ne pojenjajo. Še utrinek iz večernega koncerta iz velike Kolaričeve dvorane. Koncerta so se udeležili vsi višji predstavniki oblasti. Od ministrov, narodnih poslancev, senatorjev in drugih. Seveda ni manjkalo v Beogradu živečih Slovencev, ki so ponosno opazovali svoje male rojake. Ostalemu beograjskemu občinstvu se je bralo iz oči in obrazov, da v pevskem pogledu ne pričakujejo kaj posebnega od teh otrok. Koncert se začne in že prva pesem preseneti te tako misleče poslušalce, vse nadaljne pa še bolj. Polna dvorana presrečnega občinstva strmi, si mane oči in vrta ušesa. Je to res naš jugoslovanski zbor? Od aplauza se tresejo stene glasbenega svetišča. Solze polzijo po licih poslušalcev. Dirigenta Šuligoja so oblegali številni občudovalci in ga imenovali čarodeja. Enodušna soba vseh beograjskih glasbenikov je bila, da je zbor najboljši v državi. In takrat so se šele prav začele koncertne poti trboveljskega Slavčka. Najprej je bil v programu drugi koncert v Ljubljani, ki je požel še večje navdušenje kot prvi, in takrat je tudi Emil Adamič v svojem poročilu o koncertu prvič krstil zbor z imenom Trboveljski Slavček. Sicer so že po prvih koncertih ljudje govorili, da pojejo kot Slavčki, ter jih tako tudi naslavljali. Tudi v poročilih z koncertov so jih novinarji omenjali s tem imenom. Tako je Adamič le prvič zapisal ime, ki so ga zboru že prej nadeli poslušalci. Za zbor so v letih 1930 do 1941 pisali tako ugledni skladatelji, kot so bili Emil Adamič, Slavko Ostrc, Lucijan Marija Škrjanec, Mari Kogoj, Matija Bravničar, Danilo Švara, Matija Tomc, Ivan Matetič Rongov, Boris Papadopolo in tako dalje. Sledili so številni koncerti po vseh večjih in manjših mestih po Sloveniji ter bivši Jugoslaviji. Poseben izziv je predstavljal koncert v Zagrebu, kjer je bilo mesto najstrožjih kritikov in razvajane publike. Utrinek iz koncerta v Zagrebu. Na koncertnem odru smo imeli res veliko glasbeno senzacijo. To je bil nastop mladinskega pevskega zbora iz Trbove, trboveljskih Slavčkov. To, kar nam je pokazal ta zbor pod vodstvom Avgusta Šuligoja, je prav fenomenalno in namreč nadkriljuje petje znamenitega pevskega zbora Wiener Sanger Knaben,
Kaj takega v Zagrebu ne premoremo in kaj nam preostane drugega, kakor da se ponašamo s tem zborom iz Trbovelj, ki je vsekakor edinstven v naši domovini in nam vsem v čast in ponos. Velik umetniški uspeh ter odlične ocene in kritike zagrebških glasbenih strokovnjakov so ponesle slavo zbora po vsej Jugoslaviji. Takratni prosvetni minister pokliče Šuligoja v Beograd na pogovor. Zanimalo ga je delovanje zbora in kako dirigent kot učitelj usklajuje šolski pouk z delom zbora in poleg tega opravlja še večino organizacijskih nalog. Kmalo zatem ga je sam minister razrešil razrednega pouka in ga imenoval za umetniškega in upravnega vodjo zbora. To pa je spet hudo vznejevoljilo določene predstavnike slovenske prosvetne oblasti. Ne smemo pa tudi mimo dejstva, da je v zboru Trboveljski Slavček prepevala tudi izjemna solistka Rezika Koritnik. Govorili so, da ima srebrn glas. Zboru se je sicer priključila malce kasneje v letu 1932. Namreč nekatera dela, ki jih je zbor izvajal, so imela tudi solistične vložke in Šuligoj je neuspešno iskal med učenci tak glas, ki bi bil to sposoben izvajati. Takrat je izvedel, da obstaja takšna pevka, vendar pa, da že prepeva v cerkvenem zboru. Mala Rezika se najprej ni želela priključiti zboru, češ da poje že v cerkvenem, tako da je moral Šuligoj uporabiti kar majhen trik, da jo je prepričal. Užaljeni katehet, ki je vodil cerkveni pevski zbor, pa je bil tako razjarjen, ko je izvedel, da bo Rezika zapustila njegov zbor, da jo je nenadoma obiskal na domu in ji zabrusil, da sploh nima posluha. Rezika pa ne samo, da je imela popoln posluh, imela je tudi prav poseben glasek, čist in nežen srebrni zvonček, ki se pri čisto tihem zvoku širi in napolnjuje obširen prostor. Rezikin srebrni glas pa ni očaral le poslušalcev na ljubljanskem koncertu, ne le v vseh večjih mestih Jugoslavije, od Beograda do Novega Sada, Sarajeva, Splita, Zagreba in krajev ožje domovine, temveč je že leta 1933 napolnil vse kotičke ogromne Smetanove dvorane v Pragi, dvorane v vseh glasbenih centrih Češkoslovaške ter Bolgarije, gledališče v Sofiji in eno največjih koncertnih dvoran na Dunaju. S svojim petjem je takrat navdušila 600 priznanih muzikologov, zbranih z vsega sveta na glasbenem kongresu v Pragi in pripomogla k takrat največjemu uspehu Trboveljskega Slavčka, od kritikov je bil namreč izbran kot najboljši pevski zbor na svetu. Vabijo jih na ponovne koncerte in zahtevajo, naj bi ga ponovili kar tako. Po poročilu Emila Adamča. Navdušenje se je stopnjevalo od točke do točke, ponavljanje za ponavljanjem. Takih aplavzov, krikov pri nas nismo vajeni. Soglasna sodba navzočih kritikov praških listov, s katerim sem govoril, je tako laskava in izredno priznavala za naše pevce, solistko in dirigenta Šuligoja,
da ugodnejše ni mogoče želeti. Uspeh je bil nad pričakovanji, velik in vsostranski. Takrat pa se je prvič začel pojavljati tudi določen fenomen, ki se je polno razmahnil šele desetletja kasneje s pojavom popularne glasbe in zvezdništva. Slavčkom so namreč ljudje začeli slediti po turnejah, z njimi so se vozili z vlakom iz koncerta na koncert, prav tako kot feni moderne dobe. Glas o neverjetno uspelem koncertu zbora v Pragi se je bliskovito širil po vsej državi. Povsod so doživljali prisrčne sprejeme, srečevali navdušeno in hvaležno občinstvo. Stopili so v mnogih mestih, Hradec Kralove, Olomouc, Moravska Ostrava, Plzen, Brno, Bratislava in tako dalje. Naslednja postaja je bila Dunaj, kjer so priredili koncert na odru znamenitega Koncerthausa. Na tem odru so peli sami največji svetovni umetniki. Po besedah Rezike Koritnik, tega smo se zavedali tudi mi, kar naj potrdi naslednji dogodek. Malo pred koncertom je 20-letni Milan potožil, da ga boli grlo. Dirigent je odločil, da ne bo pel, počival pa naj bi v garderobi. Ko smo bili že vsi pevci na odru, je nekdo iz spremstva opazil, da Milana ni več v garderobi. Preiskali so vse, a ga ni bilo nikjer. Končno so le pogledali v dvorano. Milan je stal v vrsti na svojem mestu in pel z nami. Po koncertu so ga vprašali, zakaj je pel kljub obolelem grlu. Brez premišljanja je odgovoril. Le kako bi si lahko oprostil, če ne bi pel na odru tako imenitne hiše. Saj vem, da take priložnosti ne bom imel nikoli več. Res je ni imel. Nekaj let potem ni pel na nobenem odru več. Leta 1944, ko je komaj zrasel mladeniča, je padel za domovino. Po svoji pevski turneji v Češko-Slovaški in na Dunaju so se pevci trboveljskega Slavčka vrnili in priredili dva rekordno obiskana koncerta v Ljubljani. Takega triumfa še ni doživel noben koncert. V našem sicer mlačno razkričanem mestu ljudje so besneli od navdušenja in spremljali Slavčke po špalirju kot nekoč politične voditelje. Kot smo že omenili, pa si je Šuligoj že na začetku zadal nalogo, da tudi materialno poskrbi za svoje pevce, za svoje otroke. Kot je na začetku sam kupoval otrokom različne dobrine, je kasneje to vlogo prevzel zbor sam. S svojimi nastopi so si namreč prislužili dovolj denarja, da so otroci lahko bili na nastopih lepo obuti in oblečeni, še več. S tem denarjem so si tudi lahko privoščili celo počitnice na morju. Tam so se otroci okrepili in pozdravili svoja bolna dihala, saj jih je strašen zrak v Trboveljah že krepko načel. Po Šuligojevih besedah. Poklical sem Reziko in jo vprašal. Kakšne čevlje si želiš? Nič ni pomišljala, ko je rekla. Gojzerje bi rada. Dal sem ji naročilnico za domačega čevljarja, za katerega se mi je zahvalila in se vprašala. Ali bodo lahko čisto pravi gojzeri z velikimi žeblji okrog in okrog podplatov? Seveda, sem ji zagotovil, da ji bo čevljar naredil vse po njenih željah. Bližal pa se je že tudi veliki dogodek. Namreč trboveljski Slavček je bil leta 1936 povabljen na prvi mednarodni kongres za sodobno glasbeno vzgojo v Pragi. Maja 1935 sta to pobudo podprla tudi češko-slovaški veleposlanik v Beogradu in minister za prosveto. Tu pa so se začele težave, ker je zbor potreboval za svoj podvig določena sredstva. Jugoslovanska oblast ni z ničemer pokazala, da bo zbor sploh dobil dovoljenje, kaj šele finančna sredstva. Enak odnos je imela banovinska oblast. V Prago je bilo takrat na kongres povabljenih 600 vodilnih muzikologov iz celega sveta
in ko so ti strokovnjaki gledali partiture, ki naj bi jih Slavček izvajal, so samo nemo strmeli, se spogledovali in zmajevali z glavami. Te partiture so bile namreč pisane tako komplicirano, tako zahtevno, moderno, atonalno in celo bitonalno. Bili so mnenja, da so te skladbe sploh nemogoče za izvedbo in so rekli, tega ja ne bo nihče pel. Kdo bo to sploh pel? Šuligoj pa je rekel, mi. In odšli so na oder in so zapeli. Ko se je trboveljski Slavček pripravljal za nastop v Pragi, je Šuligoj namreč spoznal, da za ta nastop celo vse te težke skladbe, ki so jih do sedaj izvajali, ne bodo dovolj, da potrebujejo še nekaj zahtevnejšega, še težjega. Prav za to priliko je Slavko Osterc napisal svoj atonalni kvartet, v katerem so živali, se med seboj kregale, katera je pametnejša in katera lepše poje. Otroci so v tem začutili, da se delajo norca iz oblasti, ki jim nagaja in jim ne da kruha in so menda to še najraje prepevali. V enem mesecu pred nastopom so jo perfektno naštudirali, kar je tudi Osterca, ki je sicer vedel, kaj zmore ta zbor, strašansko presenetilo. Drugo skladbo pa je prispeval Danilo Švara, Uspavanka, ki pa je bila pisana bitonalno in tako težka za izvedbo, da jo menda še danes naši zbori ne zmorejo. Zbor trboveljskega Slavčka sestavljajo dečki in deklice, revnih rudarjev, vodi jih navaden učitelj, August Šuligoj, ki je pravi genij v svojem poslu. Z virtuoznostjo, ki meji že na čarovnijo, poje ta zbor 5 in 6 glasne atonalne kompozicije. Pesem Čače moj je bila dobesedno čudežen primer umetnosti tega zbora. Takrat pa je začel delovati tudi radio in to je botrovalo k največjemu uspehu, kar ga pomnemo v zvezi s Slavčki. Po vseh teh velikih uspehih je dober glas o zboru segel tudi čez veliko lužo. Tako je bil leta 1938 trboveljski Slavček izbran, da izvede koncert v živo iz ljubljanskega radijskega studija, ki so ga neposredno prek Ženeve in Londona prenašali v Ameriko, kjer je prenos prevzemalo 110 ameriških radijskih postaj. To je bil prvi neposredni radijski prenos iz Evrope v Ameriko. Po ocenah naj bi ga takrat spremljalo več kot 6 milijonov ameriških poslušalcev. V ljubljanskem studiju je to oddajo vodil znameniti ameriški novinar in publicist, takrat poleg Edward R. Murova najpomembnejši svetovni novinar in tudi sam velik ljubitelj zborovske glasbe William Shearer. Po tem nastopu je trboveljski Slavček tudi prejel vabilo na 3-mesečno turnejo po Ameriki. Ameriška delegacija je prišla že tudi na dogovarjanja in stekli so načrti, vendar pa se je takrat v zraku že čutilo, da se nekaj pripravlja, slutnja velike vojne. Vendar pa na isti način, kot nihče ni prerok v lastni hiši, tudi Slavček doma v lastnem mestu ni vzbudil posebnega zanimanja.
Ko so se iz teh več kot uspešnih turnej vračali domov, jih je po pričevanju Rezike Koritnik ni pričakal in sprejel prav nihče, razen seveda staršev in prijateljev. Pravi, da so se do njih obnašali, kot da so nekakšni zločinci. Pa tudi razne politične intrige so se nadaljevale. Šuligoja so namreč na vsak način hoteli odtrgati od zbora, vabili so ga, naj pride v Ljubljano, da bo imel primerno delo, vendar takrat Šuligoj ni niti pomislil na to, da bi zapustil zbor. Imel je v načrtu še mnoge stvari, vendar pa je izbruhnila vojna in vse to grobo prerezala. Šuligoj je bil izgnan v Srbijo. Po vojni pa se je sicer vrnil in poskušal spet sestaviti zbor, vendar več kot tretjine nekdanjih pevcev ni bilo več. Vzela jih je vojna. Nalogo je sicer opravil, uspelo mu je obnoviti mladinski pevski zbor Trboveljski Slavček, tako da je že februarja 1946 zbor nastopil v nabito polni dvorani Delavskega doma Trbovlje. Žal pa je bil to prvi in obenem zadnji koncert povojnega Slavčka. Tudi takratne povojne oblasti so bile negativno nastrojene proti Šuligoju, tako da je bil ponovno izgnan iz Trbovelj. Po Šuligojevih besedah. Nekateri so s spretnimi intrigami, kot že pred vojno, skušali onemogočiti moje delo. Sprevidel sem, da si drugi lastijo večjo sposobnost za vodstvo trboveljske mladine, sposobnih in za pet je željnih otrok je bilo za najmanj pet zborov, vendar sem čutil, da sem nekaterim v Trbovljah odveč. Takrat sem tudi razumel, zakaj mi stanovanjska komisija ni hotela vrniti stanovanja, ki sem ga imel pred vojno in ki je bilo kmalo po osvoboditvi izpraznjeno. Kako pa so njegov odhod sprejeli otroci? Še danes jih v duhu vidim na trboveljski železniški postaji. Tja so me spremili, mi v joku zapeli nekaj pesmi in mi poklonili album s podpisi in posvetilom. To je bilo zadnje poglavje v letopisih Slavčka. Potem je utihnil zavedno. Trboveljski Slavček je v 10 letih svojega delovanja nastopil v 73 krajih doma in v tujini. Pripravil 255 koncertov in matinej, radio je prenašal koncerte 32-krat. Za svoje prireditve je naštudiral in izvajal v 47 programskih kombinacijah 126 jugoslovanskih in 5 del tujih skladateljev. Na svojih koncertnih poteh so z vlakom prevozili več kot 20 tisoč kilometrov in prepotovali skoraj vso Evropo. S temi besedami zaključujemo današnjo proslavo v čast zboru Trboveljski Slavček. Hvala, da ste bili nocoj z nami. Vljudno pa vas vabimo še na pogostitev, ki vas čaka v avli. Srečno!